Pozdravljeni mladi nogometaši, sem Robi Jakoljevič, igralec nogometnega kluba Radomlje. Evo še od mene en nasvet, da ste postali boljši športniki. Prva stvar, predvsem to, da morate uživati vsemu, kar počnete. Da se morate probati v vseh športih, ne samo v nogometu, tudi v rokometu, košarki, judu, gimnastiki. Probite čist vse športe. Pejte se ven, lovit, skakat, plezat po drevesih. V glavnem vse to vam bo dalo neki, da ste postali posledično tudi boljši nogometaši. Čim manj časa preživite na telefonih, na računalnikih, na PlayStationih, čim več časa pa preživite zunaj. Uživajte v novi epizodi Robi Rola. Thank you.